Živijo. Živijo. Evo, danes mi pa dobiva enega gosta. Wow, eno presenečenje. Super. Ampak, a veš, cel dan se že ukvarjam s tem, nekaj morava skuhati, ne? Kaj bova skuhala danes? Ti ne skrb, jaz imam odlično idejo, imam že pravzaprav tudi pol pripravljen. Pa daj. Ja. In kaj bova kuhala? Tortiljeva delala. Ja, ideja se mi zdi odlična. Sploh, ko bomo dobili gosta, ko bomo lahko to malo podelili, malo naštimati. Pa ne samo to, jaz imam pravzaprav že vse pripravljen, kaj bi dala midva noter v tortilje. Tvoja naloga pa je, da pa narediš tortilje. A si za? Noben problem. Imam en odličen recept, pa sestavine imam itak vedno tukaj v omari. Super, pa greva vsak po svoje sestavine, ja, pa poštimamo. veselo nedela. Evo, Katja, jaz sem prinesel eno tako gajbico sestavin, tukaj je vse mogoče. Kaj bova dala not, se v bistvu lahko na koncu odločila? Zgleda ful dobro pisano, slastno zgleda. Tako, kot mora biti za tortilje, a ne? Jaz sem pa tudi v vmesnem času pripravila stvari, ki jih bova potrebovala za testo za tortilje, da jih bova spekla. In sicer, seveda, naše biokrompirjeve vlaknine, moko zlatega lanu, mandljevo moko, dala bova še eno jajce za vezavo, mečkan mletega indijskega trpotca, sol, vodo in to je to. Najbolj že kar pokaževa, kako se to... Zveni v bistvu zelo simpel. Pa dajva, ne? Se je simpel, pa dobro tudi. Najprej se bomo lotili testa za tortilje in sicer za LCHF oziroma keto tortilje, brezglutenske tortilje, potrebujemo 30 gramov mandljeve moke, potem 15 gramov biokrompirjevih vlaknin, pa 40 gramov biomoke zlatega lanu. Poleg tega pa še pol žličke mletega indijskega trpotca, pol žličke soli, en deci vode, pa eno jajce. Zmešamo v kompaktno maso in potem bomo zvalili v tortilje. Jaz bom pa naredil osnovo, seveda, ne, naj bi več, če ne bi dal mesa in dal bomo malo piščanca noter, ne? Fajn, super. Pa ne bomo ga ponucali toliko, ker bo še veliko enih dobrih sestavin, tako da najčkaj ga bomo popekali in to je to. Malo za okus. Najprej damo vodo pa jajce v mikser, lahko zmešamo tudi na roke, če nimamo mikserja. Potem vse suhe sestavine, zadeve se povežejo in to je to. Evo, testo smo zmiksali, pride taka kompaktna gmota. Tale količina testa je za 3 tortilje, primera tam 22 cm, bomo pokazali, kako se zvala. Ti boš pa to čas naredil? Zrihtal meso, pa pripravil vse ostale stvari, ki jih bo na koncu dala noter. Evo, jaz bom pa pokazala, kako zvalamo perfektne tortilje. Naredimo si neko podlago, fajn potrosimo z biokrompirjevimi vlakninami, da se nam ne bojo zadeve prijele na valara in podlago. Razdelimo na 3 enake dele, zvaljamo jih čim bolj na tanko. Vmes jih malo obrnemo, zato da se nam ne primejo na podlago. Evo, zvaljali smo testo zelo, zelo na tanko, se ga da fino na tanko zvaljati. Tortilja je vedno okrogle oblike. Kako dobimo okroglo obliko? En trik. Lahko vzamemo pokrovko, krožnik, pač neki okrogle oblike in samo položimo. Lahko obrežemo, lahko zarežemo. Imamo perfektno okroglo tortiljo. Zdaj te tortilje bomo popekali na ponju na hitrico. Naredila sem vse 3 tortilje, popekali jih bomo na ponvi, na pol bojo počakale, tako da. Evo, jaz sem pa tudi bolj ne fertik z svojo predpripravo sestavin. Meso je končan, paradajz in vse ostale stvari so narezane. Tukaj imamo sir in še meso dava tukaj na sredino. In sam še počakala na najnega gosta. Bomo popekali tortilje, potem pa zložili skupaj, da bomo dobili take lepe, sočne, okusne vrepe. Vsak si bo po svoje naložil, lahko brez mesa, lahko z mesom, lahko sem zelenjavo, po želji.
Evo, tortilje so narejene, zdaj čaka pa samo jih še, da jih popečemo v ponvi. Da se nam tortilje med peko ne bodo preveč napihalne, jih parkrat prešpiknemo z vilico in damo na vročo ponev, kaj nič ne namestimo. Počakamo, da se lepo zapeče, to je pol minute na vsaki strani in to je to. Sva tik na tem, da začnemo tele tortilje dajati na kup, tako da, olej, zvonc. Žiga je prišel. Ja, gosti tukaj. Živa, Žiga. Zdravo. Živa. To nekaj diši. Ja, evo, Žiga, Jure. Žiga, me veseli. Žiga je ustvarjalec kanala Sladek Life, diabetik, ta hrana mu super paše. On je tudi naša stalna stranka, tako da jaz sem mu danes pripravila en paket, ki ga je prišel V iskat. bistvu sem po izdelke prišel, ampak zdaj vidim, da klej diši, tako da mogoče bi pa, če mi ste še kaj ponudili, bi še kaj probal. Tole bo šlo vzel s sabo, Hvala ti. zraven ti bomo pa dali še kaj za spotoma. Evo le, kakšne krasne tortilje sva pripravila. S česa sta pa to naredila? To ti bo ona povedala. Aj, Katja. Tortilje so direkt zate, nimajo nobene pšenične moke, nobene žitne moke, imajo zelo nizek delež ogljikovih hidratov, tako da bojo zelo prijazne do tvojega sladkorja. Ja, to je vse, kar rabim. Ti lahko eno pripravim? Dajmo. Tlele noter je kisla smetana, malo soli, popra, pa malo rdeče paprike. Ja, super. V redu, kot osnova. Lahko si pa še izbereš, kaj bi še zraven. Jaz nisem zberčen, tako da mi lahko Vsakega po malo. ja. To je beseda. Daj povej, Jure, s čim se ti ukvarjaš na svojem kanalu? Kaj ti delaš tako? Ja, v bistvu moj kanal je tako postal v bistvu zelo priljubljen v zadnjem času, ker ozaveščamo o sladkorni bolezni, dajem take preproste, a zelo koristne nasvete za vse diabetike. Tako da tudi malo kakšen recept naredim, no. Sicer nisem tak profesionalec kot ti, ampak upam, da mi rata kakšnega narediti, no. Tako da, ne dvomim sploh. To je zelo fajno delo, zato ker se ljudje pol s tem naučijo, kako je hrana pomembna pri uravnavanju krvnega sladkorja. Ja, res je. En velik del vodenja sladkorne bolezni je pač tudi LCFH hrana, no. Tako da, super. Tak nabit rap, vsega pomal, ampak ima veliko dobrih sestavin. Jaz upam, da ti bo teknil, tako da... Pa predvsem da bo dobro za moj sladkor, ne? To pa sigurno. Ja, to boš pa povedal, Pala, nekaj ga boš probal, pa zmeru boš povedal. Hitro bo... Želiva en feedback, a ne, Jure? Absolutno. Pošelj... Ok, pa da vidimo. Sicer Katja in Jure sta mi dala tale urep za probat jutri za zajtrk, ampak jaz sem ful lačen, tako da ga bom probal kar dan za večerjo. No, ker sem diabetik, jaz svoj sladkor v krvi ves čas spremljam. In torej ga bom spremljal tudi zdajle s tem urepom. Moj sladkor v krvi je trenutno 4,7 milimola na liter. In dajmo pogledati, kaj se bo z mojim sladkorjem zgodil po tem urepu. Mislim, res znate kuhati. Če bo pa še dobro vplival na moj krvni sladkor, pa sta pa sploh zmagala. 2 hours later. Evo, pa smo 2 uri po obroku, po tem slastnem vrepu in ne morem verjeti. Ta tortilja mi pravzaprav ni sploh dvigana sladkorja. Torej, moj sladkor je 2 uri po obroku 5,3 milimola na liter. Torej, moj sladkor v krvi se je brez inzulina dvignil le za 0,8 milimola na liter, kar je neverjetno. Katja in Jure, bravo, nora sta, res obvladata. Vi pa, če bi radi videli še več podobnih testov s hrano, torej kako ta hrana vpliva na sladkor v krvi, me spremljajte na kanalu Sladek Life, najdete me na Facebooku, Instagramu in predvsem tudi na TikToku. Hvala in fajn se imejte. Vi pa lepo se imejte, naredite takele tortilje, tako da se vidimo prihodnič. Srečno. Čau. Še zame. Madonna, saj sem vedel, da je treba še, A ponovimo Žiga, ali tale je to zate. to? A ponovimo? Ja, ne več ponavljal. Ne, vrhunsko je. Prvo smo sedeli. Jaz sem še rekel Janu, zdaj si kupiš dosti, ampak Ne,